Hevc je najboljši poznavalec kraških jam in brezen v Sloveniji. Vemo, da jih je veliko. Žal je tudi veliko takih, v katerih so storilci pometali svoje žrtve. Moje vprašanje vam, dr. Mihelc, bi bilo, kaj pravzaprav pomeni to odmetati oziroma vreč človeka, ubitega človeka ali včasih celo živega v jamo. Kaj to sporoča? Dobro večer vsem. No, na to bi težko odgovoril, lahko samo ugibam. Vendar, če greste po Sloveniji, se v jame meče stvari, ki se ne rabijo več, odpadka in podobno. Vendar pa se v jame meče tudi tiste stvari, za katere bi radi, da izginejo z površja, torej, da jih skrijemo, da izginejo, da jih ni več. In metanje ljudi v brezna gre preprosto za to, da se skrije torej ta trupla, oziroma, da se skrije samo dejanje oziroma sam zločin. Oziroma, da se skrije vse te zločine. Spravi, so se storilci zavedali, da počnejo zločine? Gotovo. Tisti, ki so metali v brezna, so vedeli, zakaj mečejo tja. Hoteli so skriti. Vedeli so, ker so vedeli, da ne delajo prav. Če bi delali prav, če bi delali v skladu z zakoni, kajti tudi med vojno so v tej deželi vladali zakoni. So bili zakoni stare Jugoslavije, so bili okupacijski zakoni in pa tudi delovale so, oziroma veljale so tudi ženevske konvencije, ki opredeljujejo ravnanje z ujetniki, s civilnim prebivalstvom v času vojne. Dr. Mihelc, skrivanje in prikrivanje se je nadaljevalo tudi po vojni z miniranjem. Kdaj in kolikokrat? Ja, to je težko reči, ampak pri veliko jam, pri veliko breznih je prišlo do tega. Pri nekaterih je prišlo do miniranja, do zakrivanja že takoj. Naprimer, vemo za brezno v Kočevskem rogu, tam so minirali med enim in drugim delovnim dnem. Torej, metali so ljudi, pobijali so ljudi in metali v brezno pod Krenu, v brezno pri Macesnovi gorici in so potem proti večeru tudi kaj razstrelili in zasuli. S tem so imeli več, torej namen je bil pobiti tiste ljudi spode, če je bil kdo še živ, in pa tudi že zakriti. Torej, tisti so zakrivali že med samim početjem in to je bilo na tako večje organizirano operacija, ki je bila zelo vodena in zelo dobro organizirana. Pri večini brezen, takšnih kot je recimo Krimska jama ali pa kot so jame tu po Menišiji in pa drugod v Sloveniji, pa se je začelo zakrivati, prikrivati šele kasneje. Namreč po kakšnih desetih letih se je oblast zavedla, tedanje oblast, da bi ji to lahko škodilo in zato so začeli zakrivati te sledove. Vendar je to zakrivanje zanimivo. Pri nekaterih jamah so jame enostavno razstrelili, tako da ni dostop več mogoč in noter bi lahko prišel samo s težko mehanizacijo po zelo dolgem delu. V večini primerov pa je zakrivanje tako na pol, tudi pri Krimski jami. Torej, človek ima občutek, da so malo prikrili, ampak so pa tudi pustili, da se te kosti še malo vidijo, da delujejo še naprej in potem smo jamari, ko smo hodili po jamah in so bile pač te kosti še na površju, smo o tem seveda še petaje govorili v krog in smo na ta način širili strah. In mi je prav žal, da sem tudi jaz bil med temi jamari in da sem na ta način pomagal režimu širiti strah. Zato nekatere jame, ali pa večina jam, ni bila čisto zakritih. Zakrite so bile v bistvu samo tiste jame, ki bi vodile direktno v Haag, če pardon, Nürnberg. Ostale pa so bile puščene, tako občutek imam, vse ne vem, puščene, da strah deluje. Torej, daj tam nekaj, kar te malo straši. Od te previdi ne preveč govoriti, ker lahko se ti kaj zgodi. Doktor Mihelc, eno pod vprašanje. Imamo še druge v svetu primere, da so trupla odmetavali v kraške jame?
Ja, je še, torej, če gremo kar sosedna Hrvaška, Bosna, Črna Gora, tukaj v naših krajih izgleda, da se je med vojno začelo v Črni Gori, obračunavanje med četniki, partizani, takrat že 41. leta. Potem pa je to šlo tudi v Bosni, se je začelo dogajati, pri nas pa potem se začne pravzaprav tudi v tistem času, nekoliko kasneje. In posebnost med temi jamami in Breznino, Slovenija je pravno Krimska jama, ker je že dosti zgodaj se to izvedlo in je bilo pač splošno znana in je delovala kot tisti strah. Potem imamo v Grčiji to obdobje revolucije po drugi svetovni vojni takoj, pa seveda tudi po drugih državah, kjer je Kras. Kitajska ima nekaj, Indonezija ima z teh državljanskih vojn potem v 60-ih, 70-ih letih. Tako da je to kar razširjeno, verjetno tudi Vietnam, Kambodža, ampak tam ravno ni, večine pobojev ni bila na Krasu. Ne? Tako da je tega kar nekaj. Tudi v Franciji nekaj malega, ampak zelo malo. Hvala lepa. Fenomen Krimske jame, to strahovanje, ki so ga zločini v Krimski jami povzročili, je seglo zelo daleč, kar v precejšnjem delu Slovenije, sem doma iz Primorske, iz Vipavske doline, celo do obronkov naše doline se je slišalo o Krimski jami, kjer je še dovolj prostora za tiste, ne, s katerimi se takrat nastajajoči režim ni strinjal. Doktor Velušček, vi ste arheolog, raziskujete zelo stare zadeve, tisočletja stare, naj omenim, da je doktor Velušček najditelj najstarejšega kolesa na svetu, na Ljubljanskem barju. Kako se ob tem, ne, ko ste vajeni raziskovati čim starejše stvari, pravzaprav, počutite tukaj, ko ste bili vodja v arheološkem smislu izkopavan, ko je šlo pravzaprav za ostanke, za trupla, za okostje ljudi, ki bi lahko bili vaši stari starši? Ja, morda bom malo presenetil z odgovorom, ampak tekom let, tekom karijere sem do tega kar spostavil eno distanco, tako da ne nosim domov tega sabo. Tudi zaradi tega ne slabše spim, ampak mi je pa pri izkopavanju v Krimski jami predvsem ta kolegijalnost vse ekipe, jamarjev, zagnanost in ljudje, ki so prihajali, so mi puščali ene take globoke občutke, da pa vendarle to je nekaj drugače in v resnici je precej drugače, kot je, na primer, izkopavanje na Ljubljanskem barju. Tukaj gre vendarle za zgodbe ljudi, staršev, tistih, ki še danes živijo in vsekakor popušča globok vtis. V enem od pogovorov, ki sva ga imeli od Krimski jami, ste rekli, da je na začetku teh izkopavanj, tega iznosa posmrtnih ostankov, bila kot neka mora, ki se je čutila nad tistim prostorom, mogoče nad celim širšim prostorom, in da s tem, ko ste začeli delati in ko je bilo to delo uspešno, da je prihajalo v nekem smislu tudi do neke razbremenitve. Morda je to malo manj znano, ampak ko smo v začetku v začetku septembra, ko smo končevali, ne, čeprav je izgledalo, da ni več posmrtnih ostankov, oziroma še kakšna krajša kost, to bo tudi, če bomo jamo, da tako rečem, v celoti očistvi, bo še vedno ostala, to ne mogoče prečiti. No, ampak zaradi mirne vesti, da tako rečem, in entuzijazma, da se pride resnici do dna, smo še en vikend poskusili in takrat se nam je kar
kaj slomilo, tudi vitl, mislim, da prav sem rekel, se je trikrat utrgal, tako da je rekel Tone, da zdaj je pa res potrebno končati. In takrat v resnici se je čutilo izjemno olajšano. To je takšna razlika kot na začetku, recimo v marcu, ali pa še prej v novembru, ko se sploh nismo zavedali, v kaj se spuščamo, tako da to je skoraj nemogoče z besedami opisati. To so verjetno stvari, s katerimi se človek sooči enkrat v življenju ali pa nikoli in pomenijo tudi določeno preobrazbo, kot to neko spremembo v vsem tem procesu, kar se je dogajalo. Gospod Juhant, v nedeljo se bo zgodil krščanski pokop za žrtev iz Krimske jame, kar je gotovo korak k spravi, pa je to dovolj? Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Hvala za to vprašanje. Gotovo je zadeva tako kompleksna, da bi rekli, da so to majhni koraki na poti k velikemu cilju, ki ga morda lahko označimo kot spravo med nami. Kot prvo, mislim, da je zelo pomembno, danes je bilo to že rečeno, pa bi rad izpostavil, da razlikujemo med partizani in komunisti. Mislim, da je to izjemno pomembno na tej poti, da vemo, odkot so bile silnice, ki so tako brutalno in tako nečloveško obračunavale z ljudmi, ki so bili drugačnega mišljenja, seveda predvsem krščanskega mišljenja. Zato je bilo tudi preteklo obdobje komunistične oblasti imenovano revolucionarno obdobje. In veste, da tudi takrat mnogi partizani, ki so morali ali pa so tudi zaradi narodne osvoboditve sodelovali ali bili ob robu teh procesov, so bili zopet postavljeni na obrobje. In mislim, da se to dogaja do dan današnjih časov. Zato sem v Rovtah ob takem pogovoru opozoril na prisegnost, ki jo moramo imeti. Seveda smo ljudje različno prisegni, imamo tudi različno obdarjenost za prisegnost, ampak predvsem ljudje, ki nas je zgodovina postavila na odgovornejša mesta, bi morali to prisegnost graditi in v to spada tudi, da znamo, kot pravi Jezus, razlikovati znamenja časa, razlikovati tudi silnice, ki v teh časih delujejo in mislim, da je to tudi en korak k temu. Zakaj to govorim? Govorim zaradi tega, ker se še nam danes dogaja, da na tej revolucionarni strani številni ljudje, ki so vpeti v te procese, še danes na pozicijah, kjer nas včasih preseneči, delujejo z istim motom, ampak veliko bolj sofisticirano in veliko bolj zapleteno. In mislim, da se nam celo ob pokopih to dogaja. To se nam je zgodilo zdaj ob Hudijami, da smo celo nekako predstavniki cerkve, da smo verni ljudje, da smo ljudje, ki smo povezani žrtvam, nekako ostali takorkoč začudeni, praznih rok, nepripravljeni, nesposobni se odločati. In mislim, da je to seveda posledica vsega tega dolgotrajnega bremena, ki nas je vse zaznamovalo s strahom, z upletenostjo, in nas izročilo tistim, ki nas tudi do današnjega časa nekako priklepajo na to revolucionarno logiko in nas hočejo še vedno držati v šahu. Zato sem vesel tega, da se je to zgodilo, da bo prišlo do pokopa. Vesel bi bil recimo tudi pri Hudijami, če bi uspeli preprečiti, da se ta proces in tudi pogovor okrog tega
zgodi tako, da je to postal pravzaprav obrobni dogodek, čeprav je po mojem mnenju ključni dogodek, ki bi morali biti vsi predstavniki slovenske cerkve, vsi slovenski kristjani, vsi, ki nam je za dobro te države in tako pokazati, da smo zdaj začeli drugače. Ampak verjetno je to človeška usoda, človeška tragika, da nam to gre zelo težko od rok in da bo ta proces še trajal. Zato sem tudi, ko smo govorili o naslovu, ali je Križanska jama odprta, rekel, da ni še odprta, ker nosi s seboj vse to, o čemer govorim. In zato mislim, da so to seveda pomembni koraki in da bi nas morali vse nekako bolj prevzeti, vse, ki nam gre, zato da se razklenemo revolucionarnih metod in stopamo v pot človeškosti. Ampak, kakor govorijo psihologi in kakor je znano, psihološko dejstvo je pa to tudi proces, ki je v meni in v tebi, kajti ne samo ta revolucionarna logika je lahko delovala zato, ker so ljudje bili neprisebni, ker so se pustili, kot govori zgodovina, ustrahovati in so bili pripravljeni v tem ustrahovanju iti tako daleč, da so popolnoma izgubili svoj človeški čut in tako se jih je seveda zlo privezalo nase in ta logika deluje naprej. Svoboda in odprtost je samo tista, ki nam bo prinesla mir in ta svoboda je seveda tudi povezana z odprtostjo do umrlih, do smrti, moje in tvoje, naše in seveda predvsem tudi vseh teh, ki so bili po nasilju ubiti in s tem tudi k pristopanju vsakdanjemu življenju v tem duhu, da je naše življenje pravzaprav zavezano, naše življenje v Božjih rokah, zavezano Bogu in da je On gospodar življenja in smrti, ne pa mi umrljivi ljudje. Toliko.